jutra zvok. Klinična psihologinja Andreja Škufca Smrdel v svoji službi pogosto zazna, da je bolnike in bolnice strah pred ponovitvijo bolezni. Bojijo se, da zdravljenje ne bi bilo uspešno. Strah jih je, kaj bo, ko bodo najučinkovitejše terapije že izčrpane. Skrbi jih tudi, kako bo njihova bolezen vplivala na svojce. Nekatere situacije so zelo tipične, ko ljudje povedo, da je strahu več in sicer lahko še leta po zaključenem zdravljenju. Ena tipična situacija je kontrolni pregled. Sogovornica pravi, da so skrbi, da bi se bolezen ponovila, napredovala ali se poslabšala, prisotne pogosto. Povzročijo jih različni notranji in zunanji sprožilci. Ljudje povedo, ne vem, en teden prej, da se začnejo misli, mogoče kakšna nespečnost, kaj bo pokazal. Pa še en teden po pregledu, da dobijo izvide. Vse, kar je novega v telesu, vse nenavadne zaznave, kadar kdo v socialnem okolju zboli ali pa umre. In pa mogoče manjkrat ljudje govorijo tudi o tem, ko o sebi razmišljajo glede prihodnosti. Recimo gre otrok v prvi razred pa pomislijo, a bom na konc osnovne šole še tu. Ali pa, ne vem, razmišljajo, da bi si nakupljeno nov plašč, pa pomislijo, gospeja se splača. Se pravi, to so te misli avtomatske, ki se zgodijo, ki se dogajajo in ki je zelo pomemben, da jih nekak posameznik obvladuje, da se ne zgubi v njih, da ne začne iz take avtomatske misli, ki je vsakodnevna, ki se skozi dogaja, delati scenarije, jih skatastrofizirati, ker potem je to pot v te ruminacije in ta stalna premlevanja. Ruminacije, to so misli, ki se človeku motajo po glavi, so značilne za strah pred ponovitvijo bolezni. Bolnik ali bolnica stalno premleva, analizira, preigrava različne scenarije, razmišlja o preteklih dogodkih, izgubah. Strah pred ponovitvijo bolezni spremljajo tudi, bomo rekli, manj funkcionalne strategije spoprijemanja. Po eni strani so ljudje tako prekomerno okupirani z nekim preverjanjem svojih simptomov, prekomerno pozorni na svoje telo, pozorni morajo biti, ne? Zato ker je bolnik tisti, ki ve, ki opazi, kdaj je z njim nekaj narobe. Medtem, ker strah je pa povezan s to preokupiranostjo s telesnimi znaki. Včasih z iskanjem medicinskih zagotovil, dodatnih pregledov recimo, včasih pa nasprotno z izogibanjem misli, izogibanjem lahko tudi pregledom. Strah pred ponovitvijo bolezni, kadar je stopnjevan, je povezan tudi z oškodovanjem funkcioniranjem, se pravi v odnosih, na delovnem mestu, lahko je moteno spanje, motena koncentracija in je povezano tudi z večjo duševno stisko. Je pa to ob povečanem preživetju ena najbolj nezadovoljenih potreb bolnikov. Pomembno je pa tudi zato, ker zelo vpliva na kvaliteto življenja. Mogoče zdaj le govorim bolj o bolnikih, ampak strah pred ponovitvijo oziroma napredovanjem bolezni doživljajo tudi bolnikovi svojci. Po izsledkih pregledne študije iz leta 2013 od 22 do 87% posameznikov in posameznic po okrevanju poroča o zmernem in visokem strahu pred ponovitvijo raka. Do 15% jih navaja, da občutijo zelo visoko, po njihovi oceni že klinično stopnjo strahu. Andreja Škufca Smrdel. Dejavniki, ki so vezani na to, kdo večkrat doživlja strah, je recimo mlajši ljudje. Tako ljudje z večjim bremenom simptomov, recimo rizična je bolečina. Tako bolniki povejo, ne morem pozabiti, ker bolečina več čas spominja na to. Ali pa tudi ljudje, ki sicer doživljajo več stiske. Človek bi pričakoval, da bo večkrat strah pred ponovitvijo bolezni izražen pri bolnikih, ki imajo bolezni, ki so povezane mogoče z malo slabšo prognozo, vendar študije kažejo, da je ta povezanost nekonsistentna. Nekatere študije kažejo, da je povezan, druge pa da ne. Ultrazvok. Jaz delam z bolniki z rakom, zato govorim zdaj o strahu pred ponovitvijo bolezni bolnikov z rakom, ampak zelo podobno doživljajo tudi bolniki pri ostalih kroničnih boleznih, recimo multipla skleroza, strah pred ponovnim zagonom ali pa po kakšnih srčnih dogodkih,
strah pred tem, da bi se recimo infarkt ponovil. Tako da strah pred ponovitvijo bolezni ni izključno zgolj prisoten pri onkoloških bolnikih. Klinična psihologinja Andreja Škufca Smrdel je zaposlena na oddelku za psihoonkologijo Onkološkega inštituta v Ljubljani. Naš oddelek je edini tovrstni oddelek, kjer smo zaposlene medicinska sestra, psihiatrinja in psihologinje. Leto smo praznovali že 40 letnico našega delovanja. Čestitke. Hvala. Na našem oddelku vedno obletnik se tako, se nam zdi pomembno, da jih praznujemo. In smo praznovali 35 let, takrat smo pripravili strokoven dogodek, ki je bil namenjen predvsem temu ozaveščanju pa prepoznavanju duševne stiske. Letošnja ob 40 letnici je bil pa naš strokovni dogodek namenjen pa povezovanju različnih virov pomoči. Zato, ker je mreža psihologov, psihiatrov je po zdravstvenih domovih. Niso vsi onkološki bolniki zdravljeni in obravnavani na Onkološkem inštitutu in je zato zelo pomemben, da poznamo drug drugega, da sodelujemo in da tudi o temah, ki so specifične za onkološke bolnike, nekak jih približamo tudi ostalim strokovnjakom z tega področja. Na kaj se strah pred ponovitvijo bolezni veže? Da bo ponovno bolezen. Da mogoče naslednje zdravljenje ne bo tako uspešno. Nekaterih je strah ponovnega zdravljenja. Veliko ljudi opisuje strah, kako bo bolezen vplivala na družinske člane, sploh kadar so recimo nepreskrbljeni otroci ali pa kakšen drug ranljiv član v družini. Veliko ljudi, recimo, če je bolezen že napredovala, je strah, da bo enkrat da bodo možnosti zdravljenja izčrpane, strah tega prehoda v paliativno oskrbo. Strah jih je neobvladljivih simptomov. Se pravi, ta vsebina teh strahu je lahko zelo različna, pa se jih lahko tudi več preplete. Stroka še nima izdelanih jasnih kriterijev, kdaj je strah premočan. Psihologi so v klinični praksi še zlasti pozorni na tiste pacientke in paciente, pri katerih je moteno že običajno funkcioniranje, posebej na tiste, ki jih strah ohromi. Se pravi, kakšne so potrebe po obravnavi? Ljudje z blago izraženim strahom, se pravi prehodne, manj intenzivne narave, lahko ta strah dovolj dobro obladujejo že ob informacijah, ki jih pridobijo, bodi si strani zdravnika, bodi si strani drugih verodostojnih virov, v enem empatičnem odnosu z zdravnikom, s tem zaupanjem, da veš, kam se lahko obrneš, če se ti zdi, da je nekaj izven tega, kar bi moral biti. Se pravi, obravnavo potrebujejo ljudje, kjer je ta strah bolj izražen. K nam prihajajo bolniki bodi si po napotitvi strani lečečih onkologov, strani osebnih zdravnikov, bodi si sami potrkajo na vrata in povedo. Se pa na področju onkologije razvijajo vedno bolj programi presejanja duševne stiske, se pravi, da se aktivno ljudi povpraša, kako so ob spopremanju z boleznijo in preko teh programov med ljudmi, ki imajo globljo duševno stisko, je tudi veliko takih, pri katerih je v ospredju ravno strah pred ponovitvijo bolezni. Izziv je te presejalne programe prenesti v klinično prakso za vse bolnike, ampak prvi koraki preko pilotnih projektov in preko prvih izkušenj presejanja so pa že bili narejeni. Strah ima lahko negativne posledice. Nekateri terapevtski pristopi strahove zmanjšajo. Kateri so najbolj učinkoviti? Kakšno pomoč nudijo na Onkološkem inštitutu v Ljubljani? Od psihoterapevtskih pristopov je z dokazi podprto vedensko-kognitivna terapija oziroma predvsem vedensko-kognitivne terapije tako imenovane tretjega reda, se pravi sodobnejši pristopi znotraj te terapevtske vrste. Na oddelku za psihoonkologijo obravnavamo tako individualno kot skupinsko, se pravi skupine po vedensko-kognitivni terapiji so namenjene predvsem bolnikom po zaključenem zdravljenju. Se pravi takrat, ko nehajo prihajati redno na Onkološki inštitut, ko je kontrola čez 3 mesece ali pa čez pol leta, ker se takrat v tem obdobju ljudje tudi bolj začnejo ukvarjati s tem strahom. Tekom zdravljenja, tudi če se misel pojavi, ok, se zdravim, po zdravljenju je pa manj redenega kontakta z zdravstvenim osebjem, manj tega občutka varnosti
in tudi mogoče malo več prioriteta je tudi ukvarjanje s temi mislimi, ki ga med zdravljanjem pač ni bilo ne časa, ne energije. Ne. Vedno bolj se prizadevamo, da bi ti specifični programi za onkološke bolnike prešli tudi v lokalno mrežo, se pravi v centre za duševno zdravje odraslih. Ultrazvok. Dodaten pritisk je to sporočilo ali pa mogoče kar včasih pritisk, da mora človek razmišljati pozitivno, ker če ne bo razmišljal pozitivno, se rak na dobro šel. Ampak po drugi strani, avtomatske misli na bolezen so normalne. Če nekaj nekaj začutim, je normalno, da pomisli človek na raka. Če ima kontrolni pregled naslednji teden, je normalno, da na to pomisli. Če je v soseščini nekdo umrl za posledicama raka, je normalno, da na to pomisli. Danes se veliko govori o strahu pred strahom. Se pravi, to, da pomisliš, je lahko manj obremenjujoče kot ta pritisk. Če bom pomislila na raka, se mi lahko ponovi. Ne smem pomisliti na to. In ta ne smem je vnaprej obsojena neuspeh. In je strah pred strahom večja obremenitev, ka sam strah ali pa sama misel na raka. Ta del je zelo pomemben. Vključite ga v oddajo, mi je naročila klinična psihologinja Andreja Škufca Smrdel. In sem ga, in to v razmislek prav ob zaključku. Ob pripravi tokratnega ultrazvoka sem si pomagal z gradivi Onkološkega inštituta in s člankom Daše Gajšek z naslovom Kaj, če se bo rak vrnil? Duševna stiska pri onkoloških bolnikih in preživelih, ki je leta 2022 izšel v reviji Panika. To je revija Društva študentov psihologije Slovenije.